Kako si se odzval na našem vabilu? Ja, z veseljem mislim, da so takele akcije zelo dobrodošle za, tudi za najzadnje, za prepoznavnost našega kluba, za pri, da bi naš tega bilo tudi več navijačev. Mislim, da so taka akcija zelo, zelo dobro in za celoten klub, tako da smo se z igralci z veseljem odzvali na akcijo in kako vidite sami, nam gre zelo dobro. Kako so se otroci odzvali, ko so vas videli? Ja, v bistvu ni bilo kaj dosti otrok tukaj, sam, ne si bil sam enega, tako da so itak so nas veseli in pač v redu, no. Kako je šlo barvanje? Ja, za mene je bila to zelo posebna izkušnja, ker sem v bistvu drugič, tretjič v življenju šele barval. In ja, zelo, zelo lepa izkušnja in mislim, da bi šlo kaj dobro. Poleg tebe sta tukaj še Aris pa Dejan Džermanović. Ja, če primerjaš izdelke v streh, kjer bi mu bilo prvo mesto, drugo pa tretje? Ja, prvo mesto bi si razdila ona, jaz pa sem kar tretje mesto, pa kar me je pohvalil.